Vodja zdravstvene enote je vodja tako organizacije dela kot strokovnega dela v organizacijski enoti zavoda. Njegovo najpomembnejše delo je, da skuša pokrivati vsa področja, ki so usmerjena v naše ambulante, organizirati delo in se dogovarjati z zavarovalnico, da program vsako leto ponovno podpišemo in ga potem tudi v koledarskem letu, glede na plan, realiziramo. Sama sem v zavodu zaposlena 17 let, kot vodja zdravstvene enote pa sem letos 1. julija dopolnila 7 let. Zdravstvena enota ima spogajeno večje število strokovnega kadra. Gre za posamezne strokovne profile, kjer prevladujejo surdopedagogi in logopedi, specialno rehabilitacijski pedagogi, v manjšem deležu za timski pristop pa sodeluje še klinični psiholog in psiholog, delovna in fizioterapija in v manjšem deležu še zunaj specialistični del otorinolaringologa in pedopsihiatra. Naša glavna dejavnost je logopedija surdopedagogika in na tem področju dela 20 terapevtov v posameznih ambulantah. Celotno dejavnost financira Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Vsako leto v sklopu splošnega dogovora za tekoče koledarsko leto se podpiše pogodba za celoten program, ki opredeljuje program storitev kot program, ki je vrednoten v točkovnem smislu. In tudi vsako leto preko našega pogajalca SOVS-a skušamo glede na potrebe ambulant širiti različne strokovne profile. Stacionarna ambulantna dejavnost je vezana samo na zdravstveno enoto. Tukaj imamo vseh zaposlenih v zdravstveni enoti v deležu 33,62 delavca. To pomeni, glavni del so tukaj terapevti. Prevladujejo logopedi surdopedagogi, teh je 20. Imamo 3 specialno rehabilitacijske pedagoge, enega delovnega terapevta in enega fizioterapevta, ki sta zaposlena za polovičen delovni čas. V deležu 67% imamo zdravnika
otorinolaringologa in v deležu 33% zdravnika pedopsihiatra. Potem pa je tukaj še kader, ki je podporni kader, da zdravstveni del kot aparat te službe deluje. So pa tukaj še administrativno-tehnični delavci, ki skrbijo za to podporo dela, in 3 medicinske sestre, ki so zaposlene v ambulanti in sprejemajo, naročajo paciente, ki obiskujejo posamezne ambulante. Mobilni del ni vezan na zdravstveno enoto, je vezan na šolsko enoto in je tudi kader, ki je zaposlen in plačan tudi strani Ministrstva za šolstvo in šport. In na mobilnem delu to delo trenutno opravlja 15 terapevtov, ki so po izobrazbi surdopedagogi in logopedi. Ne. Tako ne na mobilni službi, kot prav tako ne v ambulantah. Mobilna služba ima veliko popraševanje glede na odločbe, glede na usmeritve otrok s posebnimi potrebami. Po večjem številu ur, kot jih trenutno lahko hitro ali zelo, bom rekla, tekoče zagotavljamo, ko odločba za posameznega otroka pride v hišo. Surdopedagoške ure so pokrite hitreje in prej, logopedske ure žal morajo počakati. Potrebe po terenu so večje. Enako se dogaja tudi v ambulantah, tako da imamo pomankanje tudi tukaj kadra, predvsem, če nekdo manjka. Če na primer nekdo manjka zaradi daljše bolniške odsotnosti ali porodniškega dopusta, žal v zadnjih 5 letih zelo težko dobimo nadomeščanje tovrstnega strokovnega profila. Tako da potrebe zaradi tega so dosti večje, kar lahko strokovni profil pokrije. Zaradi tega so posledično tudi daljše čakalne dobe, tako da lahko pri nas v povprečju sedaj določena oseba čaka že skoraj 6 mesecev, da sploh lahko pride na prvi pregled. Ampak so čakalne dobe zelo različne glede na posamezni strokovni profil. Surdopedagoške ure oziroma izvajanje rehabilitacije z področja naših surdistov so posamezne osebe vključene v prvem mesecu, ko pač poiščejo oziroma jih napoteni zdravnik napoti v naše ambulante, v naš sprejemni tim. Logopedske ure oziroma logopedi, ki pokrivajo različno patologijo pri posameznih osebah, pa je čakalni del že skoraj 6 mesecev, da pridejo na vrsto. Enako tako čakajo posamezne osebe, ki rabijo specialno pedagoško pomoč in psihološko pomoč. Za pomoč delovnega terapevta in fizioterapevta pa žal ne moremo več sprejemati nobenega, ki prihaja od zunaj, ampak so potrebe glede na populacijo otrok v naših programih že v bistvu polni in tudi tukaj bi si zelo želeli, da bi lahko imeli več kot polovični delovni čas. Tako da pogajanja vsako leto so v tem, da skušamo zavarovalnico prepričati, ki je plačnik naših storitev, da skušamo širiti dejavnost za surdopedagoško, logopedsko, specialno pedagoško, psihološko in delovno in fizioterapevtsko dejavnost, da bi vsaj pridobili še po kakšen strokovni profil v našem timskem pristopu. Potrebe so večje v timskem pristopu. V zdravstveni enoti imamo večji del terapevtov, surdopedagogov, logopedov. Izkušnje pokažejo,
da vse te osebe, ali gre za mlajše, ali tudi za starejše osebe, potrebujejo v veliko primerih pristop še drugih članov tima. Tukaj nam primanjkuje, predvsem z psihološkega področja, specialno pedagoškega, tako delovno kot fizioterapevtskega, da res lahko ta posamezna oseba, glede na njeno odstopanje na področju poslušanja, govora in jezika, pridobita timski pristop. Se pravi, iz posameznih področij in iz več kanalov, da jim lahko usmerimo tisto, kar dejansko potrebujejo. Zelo odvisno je, iz katerega okolja tudi otrok prihaja. Kdo so starši? Ali so starši govoreči? Ali gre tukaj za starše, ki so gluhi oziroma naglušni? Ali v tem primeru oseba, s katero delamo, gluha ali naglušna? Ali je to oseba, ki je slišeča? Se pravi, tudi tukaj se prepleta več stvari. Tako, kaj potrebuje ta oseba, tako kot si načini in metode. Zelo težko je tukaj nekaj enoznačno podati. Zelo je individualno, zelo je treba parcialno pogledati oziroma diferencirati ta pristop. Predvsem pa je tisto, kar sistem ne dopušča, da bi bile zadeve hitrejše, da bi bile bolj transparentno na razpolago, predvsem pa v tem najbolj zgodnjem obdobju, zgodnje komunikacije oziroma celotnega predšolskega obdobja, da se skuša pri posameznem otroku zgraditi tisto, kar on dejansko potrebuje v začetnem opismenjevanju v šoli. Ali gre to za šolo, ki jo bo obiskoval v naših programih v zavodu, ali v šoli iz okolja, iz katerega prihaja. Trenutno ocenjujem, da je tukaj ravno ta največja sistemska težava, da v bistvu imamo na razpolago premalo strokovnih profilov, da lahko pristopajo k tem posameznim osebam, oziroma z vidika zdravstvenih domov in sistematičnih pregledov, ki so vodeni, tudi tukaj vse osebe v nekem obdobju ne dobijo neke prave oziroma dovolj hitre ocene, ali to vrstne obravnave potrebujejo ali jih ne. Kot zdravstvena enota se ne vključujemo na teren, smo samo stacionarni. Tukaj je ambulantno delo vezano izključno samo na delo v ambulanti. Kar se tiče terenskega dela, je mogoče, ne vem, primer, ko ti pri posamezni osebi v sklopu rehabilitacije dosežeš nivo spontane situacije v okolju, v katerem živi, takrat osebo odpelješ naprimer na teren, bom rekla konkretno v trgovino, v lekarno, kjer mora ta oseba, recimo glede na motnjo, težavo, ki jo na področju poslušanja govora in jezika ima, tudi v tem okolju, bom rekla, z izkušnjo opraviti, pridobiti v bistvu ravno ta del, ki je najbolj pomemben, da rečemo, da je rehabilitacija celostno lahko zaključena. Mobilni del je pa tisti del, ki je v bistvu pokrit po terenu, vendar ni plačljiv strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, ampak je vezan na posamezne usmeritve otrok s posebnimi potrebami, tako imenovanimi odločbami, ki opredeljujejo določeno število ur surdopedagoga ali logopeda na terenu. Tukaj pa se naša hiša vključuje kar v večji del posameznih regij v Sloveniji, tako da se nekje razprostiramo v celotnem gorenjskem delu, dolenjskem delu, do celjskega, vključno s celjskim bazenom, posavskim delom, do obalno-kraškega, do v bistvu celotnega notranjskega dela, tako da smo razprostrti in se pokriva veliko ur, ki jih otroci dobijo z odločbo v nekem šolskem letu. Tako da je pokritih cirka več kot 400 ur na leto pri več kot 250 osebah od vrtca do srednje šole. Kako še, kaj je trenutno stanje na terenu?
Potrebe za upravljanje mobilne službe so večje. Se iz leta v leto povečujejo. Tudi več otrok gre bolj zgodaj v integracijo. Tudi že v predšolskem obdobju. Naše izkušnje iz naše hiše so, da so oddelki, ki so v predšolskem obdobju zelo polni, otrok z naglušnostjo ali gluhoto ali otrok z polževim vsadkom, se integrirajo v okolje, iz katerega prihajajo, že pred vstopom v prvi razred. Se pravi, da vsi ti otroci obiskujejo kakšno leto, dve ali celotno predšolsko obdobje, program našega vrtca, potem pa odidejo v vrtec iz okolja, iz katerega prihajajo. Vsi ti otroci so komisijsko usmerjeni in dobijo potem na terenu določeno število ur pomoči surdopedagoga. Tako da, ker seveda tudi tehnologija je šla zelo naprej v zadnjih 10-15 letih, je tudi tukaj en napredek, ki zagotavlja hitrejši rehabilitacijski proces pri posameznikih, vendar to ni recept, ni pravilo. Pri enemu tako, pri drugemu tako. Zelo pomembno je tudi, iz kakšnega okolja ta gluha oseba, tudi če je implantirana, se pravi, če gre za vstavitev polževega vsadka, tudi prihaja. Ampak vedno se gleda tisto, kaj je najbolje za njega. Če je rehabilitacija uspešna in hitrejša, se mi zdi prav, da se mu ponudijo vse te možnosti, da tudi on vstopa v okolje, v katerem bo dejansko živel, hitreje, če ga zmore, če sistem poskrbi tako, da mu je zagotovljena določena pomoč. Če ne, je moje mnenje, da dejansko ostaja v programu, kjer je mogoče manj možnosti integracije v okolje, v katerem živimo, in se to postopoma potem pripravlja, ko otrok to sam zmore. V obeh primerih pa otrok dosega tisto, kar program ponuja, oziroma se mu nudi glede na njegove zmožnosti tudi ta individualna pomoč. Tako da ja, potrebe na terenu so večje, v bistvu je več otrok in več ur prihaja vsako leto. Žal pa sistem trenutno istočasno ne more toliko strokovnih profilov zagotoviti na terenu, da bi to zelo hitro steklo in določene osebe čakajo na izvedbo teh individualnih ur na terenu nekaj časa, ko že vstopijo v nek šolski sistem oziroma se šolsko leto že prične. V mobilnem delu terapevt odhaja v posamezni vrtec ali šolo, kjer je ta otrok vključen. Na tedenskem nivoju zagotavlja določeno število ur, ki so opredeljene, oziroma se je komisija, ki je razvrstila otroka, tudi opredelila, kaj in koga potrebuje. Delo ponavadi poteka individualno ali tudi v vključevanju znotraj v skupini, odvisno od tega, kaj otrok potrebuje, vendar je to pomembno, da je izvedeno v okolju, v katerem se on izobražuje. Ne izolirano v okolju, kjer je v bistvu sam. In to je tisto bistveno v tem integracijskem delu, da dejansko prihajaš v okolju, v njegovo okolje, kjer je otrok vsak dan, kjer ima svoje sošolce, kjer je njegov učitelj in se tam na posameznem področju nudi ta pomoč, ki jo potrebuje. Komisija je pa tista, ki oceni, kaj potrebuje, koga potrebuje in kakšno število ur. Tudi odločbe o usmeritvi se pri prehodih v šolski sistem oziroma iz vrtca v osnovno šolo in iz osnovne šole v srednjo šolo preverja. Se pravi, otroci tudi v tem obdobju napredujejo in se potem ponovno oceni, kaj pravzaprav res potrebujejo. Ambulantno je pa zgodba popolnoma drugačna. Tukaj pa ni sistem, ki na nek način včasih rečemo, nam pripada. Zdravstveni del mora zagotavljati storitve, ki so potrebne, ki jih nekdo oceni, da jih določena zavarovana oseba potrebuje. Tukaj se to odloča zdravnik.
Se pravi, vso napotitev v kakršnokoli ambulanto, ali je to v zavodu pri nas, ali je to v različne zdravstvene domove, napoti posamezni splošni zdravnik te osebe ali pediater. Tudi, če gre to za odraslo osebo. Napotitev je vedno preko papirja, ki se mu reče delovni nalog ali napotnica, če gre za področje specialistične storitve. In seveda tukaj pa se zadeva malo ustavi. Naletimo na čakalne dobe, ki so zelo različne in tukaj ta zavarovana oseba čaka. Ampak je izključno dejansko tukaj odgovornost starša oziroma odrasle že zavarovane osebe, da zagotovi oziroma da pokliče, poišče, nihče njega ne bo poklical v obratnem smislu. Naprimer, bom tako povedala, da bo bolj razumljivo. Če sem jaz mati otroka, kjer se oceni, da potrebuje logopeda ali surdopedagoga zaradi tega, ker je slabši na tem govorno-jezikovnem področju ali da imam otroka, ki slabše sliši, sem kot starš dolžna poskrbeti, da to pomoč moj otrok dobi. Tukaj mi jo nihče ne dodeli. Moja naloga je, da pri zdravniku pridobim napotnico ali delovni nalog in poiščem ustrezno pomoč v inštitucijah, ki to zagotavljajo. Pokličem in naročim svojega otroka in seveda čakam, da pridem na vrsto. Potem, ko pridem na ta prvi obisk, prinesem zraven zdravstveno kartico, delovni nalog ali napotnico in se seveda potem z terapeutom dogovarjam za obiske. Terapeut mi poda neko oceno, ali moj otrok to potrebuje, ne, oziroma če potrebuje, se dogovarjamo za nadaljne obiske. Smiselno je, da so obiski pogostejši, sistematični, vendar zdravstveni sistem zelo težko zagotavlja večkratne obiske. To ni mobilna služba, ki opredeljuje število ur na teden. To v zdravstvu ne gre na enak način. V zdravstvenem delu ponavadi smo naročeni v povprečju na 14 dni. Do, bom rekla, 2 obiskov na mesec ali 3 ali tudi 4. Zelo odvisno za kakšno starost otroka gre oziroma kakšne težave, tudi če odrasla oseba ima. Katero področje je to? Kako kompleksna je zadeva? Ne vem, naprimer, če gre tudi po operaciji za polžev vsadek, ki je tukaj po fittingih zelo intenzivna rehabilitacija nekaj časa, potem se tudi tukaj zadeve zreducirajo. Se pravi, zelo težko tukaj se reče, tako je in je za vse enako. Ampak v povprečju, po izkušnjah naše enote, so osebe, ki potrebujejo logopedsko pomoč. Ker ne gre za odstopanje na področju sluha, v povprečju vabljeni na 14 dni. To pomeni, da se v tisti uri obiska pokažejo in delajo vaje, ki jih pa more starš s svojim otrokom ali odrasla oseba, ki tudi lahko pride po pomoč za, ne vem, težave na področju govora in jezika, izvajati doma. In spet na ponovnem obisku se zadeva utrdi, preveri in se gre korak spet v neki metodi naprej. Če pa je oseba pri nas vključena v različne programe, predvsem v programe našega vrtca, ko je še zelo intenziven razvoj govora in jezika in poslušanja, pa te obravnave tečejo tudi pogosteje in drugače, kot je to oseba, ki čisto iz enega drugega zunanjega okolja pride k nam v ambulantni del. Se pravi, v naši hiši je zdravstveni del tudi primarno ravno zato v takšni meri organiziran, da se poskrbi za potrebe otrok in naših najmlajših in tudi starejših, da se zagotavlja ta rehabilitacija, ki pa ni plačljiva strani šolskega sistema, ampak je izključno plačljiva strani zdravstvenega. Tako da tukaj mogoče so te razlike, da sta to dva sistema, ki sta zelo različna in tudi različno organizirana in funkcionirata, pa sta prepletena v eni in isti inštituciji, kar je najbolje za posameznika, da skuša dobiti na istem mestu več stvari hkrati, kot da se v bistvu starša z njihovim otrokom napota v različne inštitucije.
če pa ti starši potrebujejo bolj specialistične preglede ali da tukaj še govorimo o diagnostiki, o operativnih posegih, pa so ti starši svojimi otroki ali odrasle osebe vezani izključno na klinični center v Ljubljani ali na klinični center v Maribor, kjer se opravi vsa diagnostika, vsta medicinski del, ki je potreben, da v bistvu potem, ko se zaključi, lahko ta posamezna oseba pride v rehabilitacijo, ki po poprečju traja kar par let. Kaj mora ta oseba, ki želi na eno let naši dobro ali to bila čakalne dobe, ko se želi Ja, žal so. Najkrajše so pri osebah, ki potrebujejo pomoč surdopedagogov in logopedov, oziroma najkrajše so pri osebah z odstopanjem na področju sluha. Te osebe so tako v programe kot v rehabilitacijo sprejete zelo hitro, ko se starša ali odrasla oseba preko sprejemnega tima k nam vključi oziroma je napotena. Zato, ker je to tudi edina služba, ki dejansko dela s to populacijo oseb in so zelo redke pokrite po različnih zdravstvenih domovih. Kar se pa tiče odstopanja na področju govora in jezika ali različnih drugih sindromov, so pa te osebe pokrite tudi v drugih zdravstvenih domovih oziroma zelo odvisno, iz katerega kraja tudi prihajajo in katera služba je v tem kraju v zdravstvenem domu tudi pokrita. Te osebe pa čakajo dlje časa, ker mi nismo kot zdravstveni dom, nismo vezani na pokrit populacijo v smislu sistematike, ampak jih različni zdravniki napotijo. Seveda, zakaj? Ker ta zdravstveni dom tega strokovnega profila nima oziroma ocenjuje, da bo najbolje poskrbljeno v teh ambulantah zaradi znanja, ki ga imamo. Tukaj se pa čaka dlje časa, se pravi, najdlje časa se čaka ravno za logopede, se pravi za področje, za odstopanje na področju govora in jezika, za psihologa, ker imamo samo enega kliničnega psihologa in še 8%, to je zelo mali delež psihologa, za delovnega in za fizioterapevta, ker imamo polovični delovni čas in za specialno rehabilitacijske pedagoge. Tako da, ker je to po številu kader, ki je najmanjši, je tudi tukaj najbolj obsežnejši čas čakalnih dob. Da pa pridejo k nam, je pa pogoj, da pa zraven prinese, oziroma tako kot zdravstveni sistem zahteva, vse te ambulante potrebujejo napotitev strani zdravnika, njihovega osebnega zdravnika, če je to mlajša oseba, je to pediater, lahko je tudi kakšen specialist, če določeno področje pokriva in ocenjuje, da potrebuje na področju komunikacije obravnave, se pravi napoti pa z delovnim nalogom ali na potnico. Ko pa prihajaš v ambulante, pa se vedno prinese zdravstvena kartica, ki se jo da v sistem in tovrstna potem obravnava steče. To je oseba, ki dela oziroma se je v svojem študiju naučila delati z osebami, ki imajo odstopanja na področju sluha. Se pravi, surdo ali surditis pomeni sluh. Se pravi, se naučimo delati s primanjkljaji na področju sluha. Tudi to je enako izpeljanka iz logo-logos, kar pomeni govor, se pravi oseba, ki se je naučila delati z osebami, ki imajo težave na področju govora in jezika. Študij v Sloveniji je skupen. Trenutne generacije po novem bolonskem programu na koncu pridobijo
naziv logoped surdopedagog, se pravi, gre za študij logopedije surdopedagogike, ampak vsaka generacija študentov lahko da ima v svojem diplomskem delu zaveden drugačen naziv. V sistemu se te nazivi spreminjajo, ampak pomenijo isto. Se pravi, izučimo se ali pa naučimo se delati z osebami, ki imajo težave na področju sluha, govora in jezika. In to v bistvu ta surdologo, ko mi krajše radi rečemo, pomeni, da dejansko je to terapevt, ki naj bi pokrival to področje dela. Za razliko od specialno rehabilitacijskega pedagoga, ki pa pokriva ta celostni motorični vidik osebe iz vidika celotnega funkcioniranja. Ni pa specializirana področje sluha in govora, ampak vse ostalo. Ja, to je to. Včasih je to bil defektolog. Tudi smer, v bistvu govorimo o specialno rehabilitacijski pedagogiki in tukaj imamo zdaj posamezne smeri, ki opredeljujejo dejansko bolj ozko področje, kot sta logopedija in surdopedagogika. Ja, psiholog je pa nujen član tima. Terapevti oziroma v sistemu so postavljeni zelo zgodaj v razvoju otroka, ko ocenjujejo pri 3 letih diagnostiko njihovega področja. Predvsem so zelo dobro usposobljeni za diagnosticiranje, za testiranje in predvsem delati potem na področju, ko je potrebno osebo celostno pogledati, pomagati na njihovem osebnem nivoju v smislu odraščanja, se pravi celotnega dela, kar se začnejo posamezniki soočati v svojem razvoju, da skušajo v bistvu oceniti, katero področje je tisto, ki ni enako osvojeno oziroma se opaža nek primankljaj. In vse to pri osebi lahko zelo vpliva na njihovo osebnost, kar se pokaže v spremenjenem vedenju, v drugačnem funkcioniranju, glede mogoče na težave, ki jih vsak posameznik ima. Ampak ne glede na motnje, ki jih določeni posamezniki imamo oziroma imajo, odraščanje prinaša spremembe. Vsi otroci ali pa vsi posamezniki se v obdobju odraščanja soočajo z, bom rekla, spremembami, ki niso pogojene, da tukaj se to dogaja samo osebam, ki so gluhe ali naglušne, ali ki imajo pač večje odstopanje na govoru ali jeziku. Govorimo tudi o celotni populaciji, ki čez svoje obdobje odraščanja gre skozi obdobja, ko se spremenijo, ko v bistvu se soočajo z nekimi težavami, kar vpliva na njihovo drugačno vedenje, manj sprejemljivo za okolje. Tukaj zelo potrebujemo ta psihološki del, da nam skuša pomagati iz tega vidika in nekje, jaz pravim, se vrniti nazaj na tir, da lahko v bistvu potem funkcionira posameznik tudi v obdobju odraslosti oziroma, ko gremo iz obdobja pubertete naprej. Ja, tukaj včasih zelo mešajo delovni terapevt in fizioterapevt. Zdaj pri nas, moja izkušnja z delovnim in fizioterapevtom je, da absolutno potrebujejo res dodatna znanja, določene metode, načine, da lahko pomagajo populaciji, s katero delamo v naših ambulantah. Lahko se zelo dopolnjujeta, mogoče fizioterapevt bolj dela na rehabilitaciji neke nepravilnosti, ki jo imamo, ali je že to samo drža, ali je neka poškodba, ali je nekaj, kar tudi od rojstva
dejansko v motoričnem smislu ne funkcionira oziroma ne upravlja takšne funkcije. Delovni terapeut pa skuša s svojim pristopom okrepiti dejansko iz funkcionalnega vidika veščino, ki jo posameznik slabše uporablja. Predvsem pa se zelo dobro vključujejo, če poznajo in na, bom rekla, na funkcioniranju senzornega področja, da skušajo preko tega vplivati na motoričnega. To zanemarimo, ker enostavno o tem, če tukaj nimamo težav, je to neka avtomatika, ki je del nas in ne opažamo te razlike, ki jo pa določeni posamezniki imajo in je zelo dobro, da se lahko preko neke metode, nekega drugačnega načina eno to ravnovesje dejansko spravi nazaj, da lažje potem stečejo vse ostale, dosti bolj avtomatične, specifične funkcije, ki jih potem potrebujemo v tem zgodnjem odraščanju in potem naprej pri šolskem delu. Klinični psiholog je, za razliko od psihologa, bolj usposobljen za področje klinične presoje, klinične diagnostike, se pravi poglobljeno znanje nekega specifičnega področja, ki jih sicer psihologi pokrivajo. Tako da je to način študija. Tako kot klinični logoped je tudi klinični psiholog, se pravi na njihovo osnovno izobrazbo se pridobijo neka specialna znanja oziroma se poglobi ta pristop, pogleda v vse, kar dejansko pri posamezniku lahko zgradimo oziroma če pogledamo spekter vseh sindromov, vseh odstopanj, ki jih posamezniki lahko imamo, ali gre za odstopanje na področju sluha, ali gre za odstopanje na področju govora in jezika, ali nekih sindromskih sprememb, težjih motoričnih, vse to, kar se ne more ozdraviti, da tega več čez nekaj let ni, lahko se pa zelo dobro osvoji tisto, kar vsak ta posameznik zmore in se skuša tisto uporabiti in dejansko s tem živeti. To ne pomeni, da gluha oseba ali oseba, ki je implantirana, oseba s polžjim vsadkom, ni gluha oseba, če ima polžji vsadek. To je oseba z slušnim odstopanjem, vendar se lahko drugače rehabilitira oziroma polžji vsadek je dodal to eno drugo vrednost, vendar če mi odstranimo polžji vsadek, je to še vseeno gluha oseba, ki živi v okolju, iz katerega prihaja, se bo vključevala med različno populacijo oseb, ki bojo lahko bolj slišeče ali ne, ali osebe, ki so bolj gluhe in naglušne. Tako da, tako težko je enoznačno to reči. Jaz mislim, da vsak, ko pove svojo zgodbo, je kar in vsak ve zase, čez kakšne stopnice je moral iti, kaj vse je v bistvu v življenju dal skozi, tudi že kot zelo majhna oseba. Otroci z odstopanjem na področju sluha so ti njihovi prvi koraki v predšolskem obdobju prinesejo čist drug način, predvsem pa izkušnjo, ki jo prenesejo v šolski sistem. Dosti bolj se jih usmerja, dosti bolj so vajeni kar naprej, da nekdo z njimi nekaj usmerjeno skuša delati, manj tega spontanega dela, ki ga sicer otroci v svojem razvoju preko izkušenj pridobijo, ampak to je tudi za njih plus. Po drugi strani so dosti bolj usmerjeni, so pozorni, dosti hitreje in prej opazijo, ali pa bom rekla, ko so neka navodila, ki so v šoli dosti bolj strukturirana, jer so za njih dejansko hitreje dojemljiva kot za enega drugega posameznika, ki je pa še zelo razpršen in se mora šele takrat v ta zelo šolski sistem postaviti. Izkušnja gluhe osebe, predšolske ali naglušnega, je dosti bolj že usmerjena v tem obdobju in tudi dosti več na nek način učenja, v neki drugačni obliki, tudi preko igre, se posega
bom rekla, v njihov razvoj odraščanja. Je, mi smo različni tipi lahko. Vsak od nas, tako vi kot jaz, smo različni tipi. Sama sem zelo vizualni tip, manj slušni in tudi zelo taktilni. Najboljše je, če nam uspe odkriti, kaj tisto otrok najbolj rabi. Seveda, če je to gluha oseba ali naglušna, tukaj slušne poti ni takšne. Absolutno se morata kanala vizualnega in taktilnega dosti bolj okrepiti in tudi ta oseba je dosti bolj pozorna na njega. Znakovni jezik je lahko samo obogatitev. Nikoli ne more biti nekaj, kar zavira, ker ti preko drugačne komunikacije samo obogatiš tisto, kar skušaš bolj detaljno razložiti, pokazati, glavno pa je, da to oseba potem razume. Glavno je razumevanje tistega, kar želiš nekomu nekaj sporočiti in tudi tisto, kar ta tvoj sogovorec želi sporočiti tebi nazaj. Tako da, ja, tukaj se strinjam, da je lahko samo tisto, kar obogati in kar še bolj v bistvu opredeli, da dejansko ta vizualni del postane mogoče celo primarnejši. Ne? Enako kot pri kliničnem psihologu, najprej se tukaj naredi študij, kot smo se že prej pogovarjali, študij logopedije surdopedagogike, potem pa je to dodaten študij, enako kot je študij pri kliničnem psihologu, se pravi študij, ki poteka preko medicinske fakultete, kjer gre za vpogled v klinični vpogled različnih patologij, dosti bolj v smislu diagnostike, v smislu testiranj, v smislu določenih specifik, ki jih dejansko zajema vso to strokovno področje, ko ena oseba pride na rehabilitacijo. Tukaj je res veliko patologij. Tukaj lahko pride odrasla oseba po kapi, lahko pride oseba s cerebralno paralizo, lahko pride oseba s sindromom, ki dejansko je vpliv potem na njegovo slabšo komunikacijo, govor, jezik, lahko tudi posledično na poslušanje. Govorim, da je oseba, ki ni gluha ali naglušna, ampak tudi določene kasnejše poškodbe ali kapi, ki se zgodijo, ali tumori, lahko tudi dejansko vplivajo in ti kasneje lahko zaradi tega dobiš slabši sluh, dobiš slabši govor, se pravi, da lahko padeš, kot rečemo, v komunikaciji celo na stopnjo otroka. Nekdo, ki se začne ponovno učiti, govoriti in komunicirati z okoljem, v katerem živi. Ampak zdaj sem povedala tako zelo ekstremne stvari, ampak hočem reči, da vse te osebe so napotene potem v neko rehabilitacijo, ki jo lahko nudi nekdo, ki se učil delati na področju sluha in govora in jezika. To ne pomeni, da se dela samo z otroci, ki so gluhi in naglušni, ali osebe starejše, ali mlajšimi, ki pač slabše izgovarjajo določene glasove, ali niso tako razumljivi v govoru. Lahko gre za odraslo osebo, ker pride do neke bolezni, do neke poškodbe. In to seveda vpliva na določene centre v možganih, ki se poškodujejo, ki ne delujejo več pravilno. Se pravi, se ta oseba ne more več pogovarjati, ne more več uporabljati motoričnih spretnosti. Je to potem lahko zelo povezano in v bistvu za eno osebo ponovno začneš preko drugačnih metod in načinov vzpostavljati, da skušaš tisto, kar zdaj ta oseba zmore, glede na bolezen, ki jo ima, vzpostaviti naprej. Tako da tukaj je res en tak spekter teh različnih patologij in tak klinični del, pravi študij klinične logopedije in klinične psihologije, ki traja potem še 3 leta, ravno ta vpogled da. Te osebe, ki študirajo, veliko hodijo po različnih inštitucijah, tako zdravstvenih, kot tudi nekaterih nezdravstvenih, kjer se soočajo in v bistvu dobijo vpogled v delo
z vso to populacijo, ki je lahko ali hospitalizirana, ali potem v določenih programih vodena, ali je lahko to populacija otrok, ali je lahko to populacija odraslih oseb. Tako da v bistvu je poglobljeni del v diagnostiko, v bistvu zelo specifična področja, ki jih je potrebno potem tudi z tega področja rehabilitirati. Otorinolaringolog je pa zdravnik za ušesa, nos in grlo, se pravi otorinolog. Se pravi, je zdravnik, ki zdravi oziroma pregleda odstopanja na tem področju. Če ima posameznik težave na teh treh področjih, obišče oziroma je napoten strani svojega zdravnika za napotnico do tovrstnega specialista, otorinolaringologa, ki v bistvu oceni, za kakšne težave gre. Lahko so težave, ki v bistvu so vezane zgolj na neko prehodno obolenje, lahko so težave, ne vem, že povečanega ušesnega masla in zaradi tega oseba slabše sliši oziroma ima šumi, vendar ko recimo to zadevo očistijo, se tudi posledično recimo sluh takrat izboljša, se oseba boljše počuti, nima, kot sami radi rečejo, polne glave in ne znajo locirati zvoka. Če prihaja do različnih poškodb oziroma predvsem pri mlajših otrocih zelo veliko otorinolaringologi pogledajo otroke, če imajo povečano žrelnico ali mandeljne, ko dihajo nepravilno več na usta kot na nos, pogosta vnetja ušesa, pogosti laringitisi, bronhitisi, vse to lahko vpliva na dejansko neka ta obolenja, ki so pogostejša v tem zgodnjem otroškem obdobju, prisotna večkrat na leto, posledično lahko vplivajo tudi za slabši sluh kasneje. Tako da to je zelo pomembno, da jih zelo hitro spremljajo, da če starši opazijo oziroma če otroci res zelo zbolevajo za to vrstne bolezni, ki sem jih prej naštela, da res hitro poiščejo to pomoč. Predvsem, če so zelo veliko zdravljeni za antibiotiki. Je pomembno, da pogleda specialist, pomembno je, da se naredi tudi audiogram, se pravi preizkus sluha in da se tudi ta preizkus sluha ponovi, zato ker je v tem razvoju to potrebno in tudi otroci mogoče kdaj ne odreagirajo, kot dejansko stanje njihovega sluha je, glede na njihovo zrelost. Tako da absolutno je to obdobje, ki ga je treba spremljati, in seveda usporedno, če otrok potrebuje, potem tudi usmeriti k logopedu oziroma surdopedagogu. To govorim predvsem za teh otrocih, ki niso gluhi in naglušni. Če gre za gluho osebo, ki je odkrita že v porodnišnici oziroma za določenimi testi po rojstvu otroka, se dejansko izključi ali potrdi, da dejansko gre za gluhoto, je tudi ta oseba vodena čisto drugače iz medicinskega vidika in tudi strani specialistov otorinolaringologov. Vse ostale osebe, ki pa v bistvu so slišeče, lahko imajo pa veliko teh težav in postanejo naglušne zaradi tovrstnih težav, ki se jim dejansko prepogosto pojavljajo v tem predšolskem obdobju. Ali če gre za kakršnekoli poškodbe, ki nastanejo kasneje, ali starostno, ko recimo je posledica dejansko, da postajamo naglušni, ali da imamo gensko nekje zasnovo takšno, ali ne vem, imamo zelo konkretno en primer osebe, ki je gre za v bistvu poškodbo po kapi, kjer je gospa začela tudi izgubljati sluh in dejansko zdaj gledamo, kaj je tisto za njo, glede na njeno starost, glede na njeno težavo, ki pa se bo slabšala, tisto, da najdemo neko komunikacijo, ki jo bo ona lahko vzpostavljala. Tako da zdaj kombiniramo tako znakovni jezik, kot metodo, da dejansko še tisto, kar gospa sliši, se ohranja, glede na njeno težavo, se pravi bolezni po kapi, kar prinaša pač določena odstopanja oziroma trenutno funkcioniranje takšno, kot je. Se pravi, to je
Res je zelo težko reči, kaj kdo dejansko potrebuje, oziroma da bi jaz lahko rekla, da to je približno pri vseh enako in gremo po nekem sistemu oziroma nek recept. Ne. V bistvu res iščeš, kaj je tisto, ko se oceni to stanje, najbolje oziroma kaj res lahko ponudimo, da bi ta posamezna oseba lahko v tem delu komunikacije še pridobila oziroma to utrdila ali pač ohranila ta nivo, ki ima v svojem. Še zadnja beseda, je pa to, da je pedopsihiater. Ja, to je pa zdravnik, specialist za področje pedopsihiatrije, to pomeni, da dela z ta pedopsihiatrična ambulanta za otroke in mladostnike. Tudi v tem obdobju, v zgodnjem obdobju, ne samo v odraslem, se otroci lahko v bistvu zaradi določenih situacij, v kateri se znajdejo, ali je to pač izhajajoče iz okolja, iz katerega prihajajo, ali zaradi, ne vem, težav, ki se jim začnejo pojavljati v obdobju odraščanja, tudi že pri mlajših, dejansko potrebujejo pomoč tovrstnega specialista, ki z svojim načinom in pristopom skuša dejansko oceniti in pomagati tej osebi in recimo staršem, ker tukaj gre za otroke, govorimo za pač otroke in mladostnike, ne za odrasle osebe, da pač v tem obdobju, ki je zelo delikatno, ko pač vsak posameznik išče svoj prostor v družbi, v tej socializaciji, predvsem tako fantje kot dekleta se soočajo v odraščanju za sprejemanjem naprej sebe in v okolju z ostalimi, z vsemi pomankljivostmi, ki jih takrat mladostnik pri sebi opaža oziroma jih vidi dosti bolj katastrofalne, kot v resnici dejansko so. Lahko pa dejansko te malenkosti preidejo pri posameznikih v večje težave. Se pravi, da imajo res večje težave na sprejemanju samega sebe, na svoji samopodobi, v svojem vedenju, tako da res potrebujejo nekoga, ki jih lahko strokovno vodi. Se pravi, ni dovolj zgolj nek samopogovor ali pa se bo minilo, to je zdaj to obdobje, je obdobje pubertete, ni res. Nekateri pač se lahko zadeve ravno tako zložijo in postanejo prezahtevne, ki jih pač kot posamezniki ne morejo več obvladovati. Ampak je tukaj spet odvisno, zakaj gre, v kakšnem okolju so tudi te osebe, kje odraščajo, kakšne so razmere, tako da je lahko res veliko dejavnikov, ki vpliva na to. Žal tudi pri mlajših otrocih. Tako da tudi tukaj so ambulante zelo polne. Ni malo otrok, ki v tem obdobju potrebujejo to vrstno pomoč. Želimo si, da je tega čim manj, ampak pač žal je to obdobje, ki je mogoče res, bom rekla tako, na takih spolskih tleh, ko je treba zelo previdno pristopati pri vsakemu posamezniku. Tukaj ne moreš reči zato, ker je gluh ali naglušen, ali ker je clja, da je to pač tisto. Se pravi, dejansko tukaj ni motnja tista, ki pogojuje na nek način, da pa ima osebe. Zdaj jaz izpostavljam to populacijo oseb, s katero mi delamo oziroma ki je tudi v našem zavodu. Ampak se pravi, vsi se soočajo v tem odraščanju z marsikaterim korakom, ki pa jim je težek oziroma ga pač ne morejo tako enostavno prestopiti oziroma osvojiti, kot ga mogoče v poprečju njegove vrstniki. Razvija se na področju populacije, katera je usmerjena v naše ambulante in prav tako na populacijo, ki jo vpisujemo v naše vzgojno-izobraževalne programe. Stroka se razvija na vseh področjih, razvija se pa več vezano na posamezna odstopanja oziroma na motnje, ki jih imajo osebe, ki prihajajo oziroma zaprošajo
za nek rehabilitacijski del obravnave v naših ambulantah in prav tako tudi v naših programih. Gre za prilagajanje, pridobiti nova znanja, izobraževanja, ki pa žal ne zadostujejo, da bi jih lahko zagotovili samo v Sloveniji. Področje te stroke je široko, v Sloveniji je premalo strokovnjakov, ki izobražujejo, tako da tukaj posegamo zelo v tujino, predvsem pa zadnja leta preko različnih evropskih projektov, tudi z izmenjavami izkušenj, izmenjavami dela, izmenjavami, bom rekla, posameznih otrok, ki obiskujejo različne programe, pridobivamo nova znanja, vpogled v metode, nekatere so nove, nekatere so tiste, ki so bile že 20 let nazaj, ampak so samo za novo tehnologijo izpopolnjene, mogoče v nekem načinu in pristopu drugače izpeljane. Woo!